Dobar dan, želim vsem zbranim na novinarski konferenci po 148. seji vlade Republike Slovenije. Z mano sta ministr za razvoj Mitja Gaspar in ministr za finance Franci Križanič, ki bosta podala pregled nad trenutnim gospodarskim položajem, pokomentirala včeraj objavljene številke o gospodarski rasti in potem seveda ministr za finance predstavi še danes obravnavani rebalans proračuna 12 in proračun za 2013. Tako da najprej dam besedo ministru za razvoj Mitji Gaspari. Izvolite. Hvala lepa. Moj namen danes, da se bom oglasil, je ne toliko, da bi na veliko komentiral same podatke o gospodarski rasti, kolikor to, kaj mislim oziroma mislimo, da je v ozadju tega poslabšanje, ki sicer ni edini v Evropi, je približno enako kot drugod po Evropi, vendarle imamo določen zaostanek za povprečjem Evropske unije. Dor si je vzel čas in pogledal podatke, lahko ugotovil, da sta to dva standardna sektorja, finančni in pa gradbeništvo, ki povzroča, da v bistvu močno umiranje ali pa umiranje glede na preteklo obdobje. Že prej sta povzročala tudi ali pa preprečevala, da bi lahko gospodarska rast bila nekoliko večja, za kar dajo zagotovila predvsem izvozni sektor, ki če bi imel dovolj podpore v finančnih sredstvih, seveda lahko zadržal tudi večjo rast izvoza, kot je ta trenutek, čeprav je še zmeraj zelo dobra. Popolnoma jasno je postalo, in to mislim, da je zdaj se iztekl čas za razmišljanje, da je situacija, kakršna je v bančnem sektorju, kjer so se krediti približno v zadnjih desetih mesecih tako rekoč popolnoma ustavili v rasti, da takšna situacija seveda ne more pomagati k okrevanju gospodarske rasti. Vsak gospodarstva, po svetu so kreditna gospodarstva in seveda brez kreditov ne morejo funkcionirati, to je tako kot preko žilje brez krvi. Ko pogledate, kaj se dogaja, se dogaja to, da je v principu bančni sektor postal po dobi prevelike pripravljenosti dajati kredite, sedaj v fazi, ko je preveč previden pri prevzemanju tveganj. Bančništvo je v principu dejavnost tveganja, razumnega seveda in pa tudi merljivega, pa vendarle brez tveganja banke niso več banke, pa so navadni skladi. Očitno je, da bo treba tudi strani države nekaj storiti. Mi smo dolgo časa čakali, da bi v bančnem sektoru se ta stvar normalno začela odvijati. Po podatkih, ki so bili tudi strani kolegov iz Ekonomskega inštituta pravne fakultete izračunani, Slovenija ta trenutek, predvsem pa največja banka, močno prednjači v oblikovanju rezervacij. Približno, vsaj za enkrat presegajo povprečje Evropske unije, ker kaže, da je ta politika, ki je usmerjena v rezervacije, to pa pomeni v bistvu oblikovanje tihih rezerv, oziroma, če hočete, kvazi rezerviranega dobička, je to, da seveda, če samo rezervirate ali pa pretežno rezervirate in nimate dodatnega kapitala, znižujete svojo poslovno aktivnost. To seveda ne vodi na daljši rok nikamor, predvsem ne za samo banko, pa tudi ne za regulatorje in druge, ki pač morajo na tem področju biti skrbni in paziti na to, kaj se dogaja. Zato je v principu tisto, kar lahko država stori, da bo z vsemi močmi pomagala k temu, da pride do kapitalizacije Ljubljanske banke iz privatnih virov. Na tem delajo kolegi iz Ministrstva za finance in pa agencije. Ob tem, če se bo, upam, da se bo ta zadeva rešila v letošnjem letu, se mora spremeniti tudi ustrezno biznis plan te inštitucije, ki bo zahteval seveda ne nadaljne izkazovanje izgub, ampak poročanje o prvih dobičkih že v letošnjem koncu letošnjega leta in pa ustrezna prilagoditev tega biznis plana, ki bo omogočal ustrezno zagotavljanje tržnega deleža. Sicer je kakršnokoli dokapitaliziranje v bistvu zgolj finansiranje zmanjševanja bilančne vsote banke in je z tega stališča gospodarstva in pa tudi celotnega narodnega gospodarstva se precej brez koristi. Kot pravim, opozorila vredni so podatki o tem, da če se primerjamo s primerljivimi državami Evropske unije, da so na tem segmentu dogodki takšni, da bi zahtevali nekatere prilagoditve. Mi tudi upamo in oba z ministrom Kličaničem, da bomo tudi skupaj z Banko Slovenije, ki seveda je tudi v interesu, da je bančni sistem trden in pa hkrati seveda tudi proaktiven v smislu delovanja gospodarskega sistema, da bomo skupaj dodali še nekatere ukrepe, ki bodo to situacijo, ki je ta trenutek lahko
bistveno izboljšali. Od agencije pričakujemo za upravljanje naložb, da bo preko svojih mehanizmov, ki jih ima kot predstavnik lastnika, skupaj z drugim pomembnim lastnikom, ki ga poznate, zagotovila, da bodo ta osnovna izhodišča, ki smo jih danes tudi razpravljali na vladi, se v praksi relativno hitro začela uresničevati preko tega, da bo nadzorni svet mesečno preverjal te osnovne kategorije, plus tega, da bo ugotovil, ali je plan zniževanja stroškov v tej inštituciji skladen z programom in nekatere druge stvari, kot so odprodaja ali pa konsolidacija določenega premoženja, ki je bilo mišljeno za prodajo. Brez tega se v bistvu lahko znajdemo v situaciji čakanja na Godoja, tega seveda ne bo in situacija se ne bo izboljšala. To je nedopustno in zaradi tega tudi, bi rekel, ta današnja, bi rekel, nastop. Drugič, kar je v naši moči, bomo zahtevali od bank, da se aktivno udeležijo začetka delovanja tega tako imenovanega turnaround sklada za sanacijo podjetij, ki imajo kot takšna, kot podjetja, kot firme še šanso, da seveda na trgu normalno obstanejo, so pa zašla v relativno resne finančne težave. Ta sklad je pripravljen za ustanovitev, ekipa vzade je tukaj tudi in je nerazumno, da bi odlašali in iskali individualne rešitve posameznih bank. Ker bodo koristi seveda ne samo za državo, ampak tudi za banke v takem primeru večje, če bodo šle organizirano preko take oblike. Naslednja zahteva, ki smo jo tudi izpostavili, je, da morajo banke, saj tiste, ki so v delni lasti ali pa pretežni lasti države, takoj operativno ustanoviti oddelke za restrukturiranje svoje aktive znotraj banke, ločeno od kreditne aktivnosti bank in o tem poročati nadzornemu svetu, kaj se dogaja z aktivo, ki bi šla v ta proces restrukturiranja. Zgolj spuščanje podjetij v stečaj in pa beleženje rezervacij na ta račun je neustrezna, po našem mnenju, politika. Druga pomembna zadeva, to, kar se dogaja v zadnjem času v stečajnih in postopkih in postopkih prisilne poravnave, zahteva takojšno reakcijo. Tudi tu smo v stiku z Ministrstvom za pravosodje in drugimi, in sicer na dveh področjih. Eno je področje prisilne poravnave in stečaja, predvsem prisilne poravnave, ko gre za vložek svežega denarja, v podjetja, za katera upniki smatrajo, da je vložek smotrn in ki bi omogočil takojšno prevzemanje upravljavskih pravic novih lastnikov v tem podjetju, kar zahteva dopolnitev zakona o nesolventnosti in pa stečaju. In sicer v tistem delu, kjer bi člen zakona 199a se lahko implementiral tako, da bi upniki, ko bi uplačali svoj znesek, vemo, da se dani lastniki, ki so podjetje pripeljali do nesolventnosti, niso več lastniki, ker je podjetje kot nesolventno nima kapitala, glede na obveznosti. Torej, da bi te novi lastniki z uplačilom kapitala in potrdilom sodišča, da je bilo denar uplačan, tako je lahko sklicali skupščino in ustanovili nov nadzorni svet in s tem prevzeli vlogo aktivnega upravljavca podjetja. Banke v Sloveniji se ne bodo mogle izogniti aktivni vlogi v restrukturiranju podjetij, v kateri so bile v preteklosti vključene in ne zgolj zaradi prevzemnih zgodb, pa tudi zaradi krize, ki je močno pritisnila na likvidnost in posledično solventnost podjetij, ki brez svojega sodelovanja z bankami lahko pričakujejo samo slab konec oziroma stečaj, s tem pa tudi gospodarstvo ne more pričakovati kakšnega vzgona v aktivnosti. To je prva stvar in druga stvar, ugotavljamo, da pri ustanavljanju novih podjetij prihaja do zlorab, resnih zlorab. Danes ste videli samo v časopisu eno manjšo zlorabo te vrste. Zakaj do zlorab prihaja? Ker nihče ne preverja verodostojnost izjav o tem pri ustanovitvi podjetja, ali je bil ustanovitelj v preteklosti, v preteklem obdobju, pred ustanovitvijo, v prejšnjih svojih podjetniških dejavnostih, izplačal vse obveznosti, poravnal vse obveznosti do države. Mi smo šli hitro pregledati, kaj je na stvari in je seveda zelo preprosto. Sodni register za delniške družbe, poslovni register na EPS-u za DOO in samostojne podjetnike in DURS-ov register glede plačanih prispevkov in ustreznih drugih dajatev niso med seboj povezani na ta način, da bi se lahko brez kakršnikoli dodatnih obveznosti za ustanovitelja podjetij preverjala izjava ustanovitelja podjetja, ko prihaja v vpis v register, ali je ta izjava tudi verodostojna stališča podatkov, ki jih ima
DURS. DURS bo s 1.10. letošnjega leta vzpostavil nov informacijski sistem. Direktorica je zagotovila, da s 1.10. so oni v popolnoma operativnem stanju te informacije drugim državnim organom, kot sta EPES in pa sodišče, zagotoviti vse podatke v tem primeru. Ker se je pa ta točka e-vem, ne, kot ji rečemo, preko katerih se lahko ustanavljajo podjetja v Sloveniji, ki je prispeva tudi k hitrejšemu postopku za ustanovitev, močno razdrobljena med različne inštitucije, bom sam naštel, da je teh točk 240, od tega 12 pri EPES-u, na upravnih enotah 36, v gospodarski zbornici Slovenije 5, v obrtni zbornici 61, v Japtiju, LCD-u in tako naprej še dodatne, bo treba za spremembo zakona o sodnem registru najprej doseži to, da se bo ta podatek za državne organe bil enakovreden dostopen, to se pravi, da ne more iti za kakšno poslovno tajnost, med državnimi organi tako ne, in drugič, da se ugotovi, kaj je s temi drugimi inštitucijami, ki sem jih naštel, kot so zbornice, ki niso državni organi, imajo pa pooblastilo za upravljanje določenih funkcij v imenu in za račun države, da bi od zdaj naprej, to še v letošnjem letu, se pravi takoj po 10. mesecu, zaustavili to prakso zlorabe veriženja ustanavljanja podjetij tistih, ki so prispevali k temu, da so prejšnja podjetja propadla in svojih obveznosti niso korektno izvršili. Tukaj ne pomagajo sankcije v smislu denarnih kazni, pa mora biti prepoved ustanovitve, s tem pa ne, da se zgodi to, da bi se pa zaradi tega močno začele podaljševati postopki za ustanavljanje novih podjetij, ker ni namen take dejavnosti. Ločiti kriminalno ali pa ne, nepravno delovanje od normalnega poslovnega delovanja. Lahko se podjetju zgodi, da gre v stečaj zaradi poslovnih razlogov. Če so bile vse obveznosti do države korektno izpolnjene, država ne more biti, ne more nasprotovati temu, da bi se lahko, bi rekel, tako oseba znašla ponovno v procesu ustanavljanja podjetja. Ne more se pa zgoditi, da se z metodami, ki se zdaj uporabljajo, v bistvu izigrava tako države kot upnike in se s tem, bi rekel, prenašajo obveznosti na tretje, ne pa na tiste, ki so jih dejansko tudi povzročili. To je ta naslednji ukrep, ki se nam zdi bistven. Medtem ko tistih ukrepi, ki bo verjetno tudi Banka Slovenije v svojem delokrogu in spoblastili sprejemala in ki so verjetno potrebni za to, da bi lahko delovalo to, kar sem prej povedal, bo pa seveda Banka Slovenije sama odločila kot samostojna inštitucija in zaupanja vreden regulator. To so te osnovne stvari na kratek rok, brez katerih je popolnoma vseeno, kaj se stori na strukturnih ukrepih, ker če teh ukrepov in teh sprememb ne bo na krajši rok, bojo, rekel, posledice tega v nadaljevanju toliko slabše in bodo fiskalne restrikcije toliko močnejše. Torej, smo v neki situaciji, če ne kombiniramo kvalitetnega priprave fiskalnega oziroma proračunskih dokumentov za temi ukrepi na področju finančnega trga, da se nam bo zgodilo to, da se lahko gospodarska aktivnost zelo upočasni. Poleg tega, da lahko računamo na relativno zelo neperspektivno situacijo v Evropi v naslednjih mesecih, kot vidite, je ta zaustavitev gospodarskega trenda v Evropi splošna. Imamo podatke, ki jih tudi vi imate verjetno, da se stvari v Grčiji močno komplicirajo, da je veliko obljub nerealiziranih in da seveda ima to lahko posledice tudi na finančne trge. In z tega stališča sva tudi z ministrom za finance v dogovoru o pripravi še nekaterih formalnih aktov, ki bi zagotovili državi v naslednjem letu relativno normalen dostop do finančnih trgov, ker tako kot mi, tudi mnogi drugi morajo zagotoviti sredstva za obnavljanje svojih javnofinančnih obveznosti. Za konec sam povem, da boste imeli neko bolj splošno perspektivo. V letu 10, lanskem letu, je bil svetovni družbeni proizvod približno 85 trilijonov dolarjev. Skupne obveznosti, ki so jih države izdajale za obnavljanje svojih javnofinančnih obveznic, so bile 4,4 trilijona evrov, kar je približno 20% celotnega svetovnega varčevanja. Če ta podatek poznate, potem veste, zakaj privatni sektor začenja špekulirati proti državam, ki imajo slabši rating, in zakaj je znotraj evroobmočja začel špekulirati privatni sektor proti celotnemu evroobmočju, ker ima to sigurnost, da za svojo špekulacijo ne doživi negativnih posledic, ker pač evro
se brani kot celota, ker je pač to enotno valutno področje. To so zelo resni problemi, ki lahko še nadalje poslabšujejo situacijo, zato se mora Slovenija kot relativno dobro pozicionirana država s svojim ratingom in gospodarstvom pred tem, koliko je mogoče v njeni lastni moči zavarovati. Koliko za začetek, hvala. Hvala, ministr, ste pa še prosimo. Ja. Torej, dovolite, da predstavim nekatere pomembne dokumente, ki smo jih sprejeli na današnji seji vlade in sodijo v delokrog ministrstva za finance, najprej dva zakona v parlamentarno proceduro. Bomo poslali zakon o razširjeni garanciji za evropski stabilnosti sklad, imenovan EFSF, European Financial Stability Facility, ki je namenjen kreditiranju na zadnji ravni za države območja evra. Če hoče ta sklad imeti trojni A in s tem zelo poceni vire, potem mora en del sredstev, ki izbere z obveznicami, plasirati kot depozite in na ta način garantirati za varnost plasmajev v obveznice po zelo nizkih cenah in zato namesto 440 milijard na ravni celotne skupine držav evra potrebuje 780 milijard in v tem kontekstu se upoštevajoč države, ki so v težavah in ne morejo vstopati v ta mehanizem, slovenska zaveza, garancija povečuje od 2 milijardi 73 na 3 milijarde 664 in še dodatno garancija za obresti. Mi pričakujemo, da bo ta znesek, ki ga bodo zagotovile vse države območja evra, ki to lahko, ki so stabilne in lahko vzdržujejo, stabilnost finančnega območja evra, med njih sodi tudi Slovenija, zadostovala za akcije na finančnih trgih in preprečilo nadaljne turbulence v območju evra, zagotovilo potem tudi stabilno gospodarsko rast. Drugi zakon je bil zakon o spremembi zakona, novela zakona o trošarinah. Tu je šlo za nekaj tehničnih popravkov, za nekaj prilagajanj evropski regulativi pri načinu obračunavanja in upoštevanja trošarin v čezmejnem prometu, potem jasno opredelitev trošarin prostega blaga oziroma trgovine zlasti na prevozu, na letalih. To bo pravno praznino, ki je nastala za letalske prevoznike sedaj zapolnilo, kar je pomembno, da pričakujemo oziroma je vnotraj že tudi vključen dvig trošarin 1. julija naslednje leto za tobačne izdelke, precej močan, ki ne bi bil tudi signal za zmanjšanje kajenja, to je usklajeno z ministrstvom za zdravje. Del sredstev, tako zbranih sredstev, predvideva se, da bo tega kar nekaj, 18 milijonov na letni ravni, ko bo celo leto veljala ta trošarina, bo namenjeno posebni kampanji, posebni akciji ministrstva za zdravje, ki bo seznanjena ljudi s škodljivostjo kajenja oziroma tudi drugih zdravju škodljivih, zaživanj drugih zdravju škodljivih, bodi si živil, bodi si substanc. Mi trenutno nihamo, ali bi to zagotovili z integralnega proračuna, ko bo prostor javnofinančni, ali bi ustanovili posebna namenska sredstva, tako da se o tem še razpravlja. Ker gre za pomembno in za ljudi za interesantno materijo, bomo na ministrstvu za finance pripravili tiskovno konferenco, kjer bodo avtori zakona seznanili javnost s podrobnostmi teh rešitev, ki jih sedaj dajemo v parlament, so pa še potrebne nekatere redakcijske spremembe. Končno smo sprejeli tudi razrez proračuna za leto, oziroma popravka proračuna, rebalansa proračuna za leto 2012 in dejanski proračun za leto 2013. Znesek za 2012 je 9 milijard 816, za 2013 10 milijard 40 evrov. V obeh primerih predvidevamo rast glede na leto 10 in 11. Rast glede na leto 11 je v leto 12 razmerno mehna, 1,7%, vendar je še vedno 16% več kot leto 2008, ko se bodo javnofinančni prilivi približno izravnali po moji oceni, bodo takrat leto so še 5% manjši, naslednje leto bodo pa približno enaki, kot so bili v konjunkturnem letu 2008.
ob gospodarski, počasni gospodarski rasti okoli 2% realno in zastavljenem proračunu bo proračunski primanjkljaj v naslednjem letu znašal 1,2 milijarde evrov ali 3,1% bruto domačega produkta. Tu je treba prešteti še primanjkljaj v socialnih blagajnah in morda na kakšnem drugem področju, tako da se bo nekoliko večji, ampak bo že blizu maastrichtskemu kriteriju. Leta 2013 predvidevamo v proračunu primanjkljaj 2,4% bruto domačega produkta v vsoti 900 milijonov evrov. V tem primeru bomo prišli v maastrichtske okvire in dosegli plan stabilnosti tako, kot je bilo načrtovano. Po politikah smo sprejeli okviren razrez, ostaja intern, ker bomo nekatere stvari še v obdobju izdelave finančnih načrtov spreminjali in optimizirali in prilagajali tudi dogovorom s socialnimi partnerji in pa tudi odločitvam, ki jih bomo sprejeli s skupnostjo slovenskih občin. V tem okviru zadržujemo, gledano na 2008, močno prioriteto razvojno politiko visokega šolstva, znanosti, tehnologije, spodbujanja podjetništva, potem pa tudi trg dela in socialno politiko. Glede na črpana evropska sredstva se pa kot prioriteta postavljata tudi energetika in okoljska politika. Drugod zadržujemo investicije, kar čutita tako politika zdravja in pa prometna politika in pa uvajamo zelo močno varčevanje pri klasični državi, se pravi varnosti in zunanjim zadevam, se pravi tu je naslednje leto zelo varčno. V primeru, da bo slovenski parlament in slovenska družba tak varčen proračun sprejela, mislimo, da bo dan dokončen znak, da Slovenija obvladuje svoje javne finance kljub znižanim davčnim stopnjam v letih 5 in 7 in od tam naprej bo potem možna neka stabilna rast, če bo konjunktura tekla normalno. Če bo prišlo do zapletov in do poslabšanja socialne situacije, bo potreben seveda rebalans, na začetku črpanje rezerv, potem rebalans in sprememba verjetno regulacije na področju zadrževanja minimalnega standarda našega prebivalstva preko javnih sredstev. Hvala lepa. Hvala obema ministroma za ta bogat uvod, tako da zdaj pa vprašanje na teme, ki ste izpostavili, Erik. Lep pozdrav, Erik Blatnik, TV Slovenija. Ministr Gaspari, za vas bi imel dve vprašanji. Najprej v zvezi s temi bankami pa ste s to zahtevo ustanovitvi oziroma sklada za prestrukturiranje podjetij, ki ga zahtevate od bankne, da bodo te zasežene delnice dali v ta sklad in potem naprej nekako prestrukturirali na ta način oziroma prodali delnice naprej. Ali je ta, recimo, poteza, ta zahteva nekako nezaupnica tem zdajšnjim vodstvom bank, ker vemo, gospodarstvo je na ta isti način, na ta kreditni krč, na nekreditiranje opozarjalo, že odkar se je kriza začela. Drugo vprašanje pa glede prepovedi ustanavljanja novih podjetij za tiste posameznike, ki naj ne bi plačevali socialnih prispevkov. Je to mišljeno za posameznike, direktorje firm in kaj recimo v tem primeru, če recimo se znajde družba, kot je recimo Viator Vektor, v nekih težavah plačilnih in zaradi tega ne more plačevati prispevkov, potem recimo direktor ne bo smel ustanavljati podjetja ali kako? Ste si zamislili ta prepoved? Koliko let recimo? Na prvo vprašanje vam lahko odgovorim, da se ne ukvarjamo z vprašanjem organov v posameznih inštitucijah, ker to ni naša zadeva, to je stvar tisti, ki upravljajo upravljavske funkcije za državo. Lahko pa povemo seveda kot vlada in moramo povedati kot vlada, kaj mislimo, da je potrebno narediti, da bi se ta, če ga želite imeno odkrč, ali pa ta, rekel, nesposobnost normalnega ali pa skromnega povečevanja kreditne aktivnosti, kaj se bo zgodilo v gospodarstvu. In seveda gledamo širše kot zgolj na interese ene ali posamične banke. Mislimo pa, ker tudi ta banka sistemsko pomembna za slovenski prostor gospodarski, da njeno delovanje ni zgolj delovanje, rekel, lokalnega optimuma, ampak mora biti ta optimum povezan z zunanjimi posledicami, ki jih s tem optimiziranjem lastne bilance povzroča. Se pravi, niso učinki optimizacije lastne bilance niso neutralni za širši gospodarski prostor.
Če se bo ta banka, jaz upam, da se bo dodatno dokapitalizirala, kar je namen tako države kot solastnika, kot tudi drugih lastnikov, potem seveda ne moramo ostati na tem, da bo ta še v nadaljnih kvartalih poročala o izgubah in v bistvu povečevala rezervacije. To ne gre več skupaj, ne? Mislim, enostavno je potem dokapitalizacija relativno nesmiselna. Opozorilo gre v to smer, da seveda tudi mi poskušamo pač tam, kolikor je mogoče, biti proaktivni, da bi bančni sistem začel, ne zahtevamo nobeno nerazumno izpostavljanje tveganjem. Predlagamo samo, da banke prevzamejo tisto obol svoje odgovornosti, ki ga že normalno do svojih klientov morajo imeti. Seveda se je pa zgodilo v tem času, da se je situacija toliko poslabšala, tudi banke morajo oblikovati oziroma okrepiti ali pa izboljšati tiste funkcije, ki so se s tem pojavile, to so pa funkcije restrukturiranja in projektnega financiranja. In dober tržni subjekt seveda se prilagodi tržnim razmeram in se, bi rekel, tako tudi obnaša in s tem pridobiva lahko tržni delež, ne glede na to in brez, da bi zaradi tega moral trpeti kvaliteta poslovanja oziroma njim rezultat. Ker se drugega tiče, je logika preprosta, mislim, podjetje ne obstaja, če ni v stanju plačati osnovnih stroškov, to so pa stroški dela, in med njimi tudi prispevki, ki so del stroško dela. Ne? Mislim, če tega podjetja ni v stanju plačati, potem podjetje pač ne more funkcionirati. Če je pa to del poslovne politike lastnikov ali vodstva, je pa to na meji kriminalnega dejanja, oziroma vsaj v to, da se ne dovoli takim podjetnikom in lastnikom, da bi verižili breku poslovno dejavnost in seveda za seboj puščali vedno več nedokončanih poslov in obveznosti, ki jih naj pokriva potem po možnosti država, ki se jo potem pokliče vedno na pomoč. Se pravi, kolikor je v moči države in regulatornih organov, brez da bi zožili prostor svobodne gospodarske iniciative, je tisto, kar sem prej povedal, se mi zdi nek razumen minimum, ki ga lahko dosežemo in s tem zmanjšamo, po celoti najbolj se ne bo dal nikoli odpraviti, ampak bistveno zmanjšamo to obliko nekorektnega poslovnega obnašanja. Ta prepoved mišljena za nedoločen čas, dokončno, ali bo to za nek določen čas in kako, če bo prišlo recimo na sodišče z tega istega subjekta, ki ni mogel plačati prispevko, pritožba, da pač pa se bo začelo pravdati, pa bo rekel, da je nedolžen. Mi pravimo, da če, kaj je zdaj problem? Zdaj je problem ta, da se dajo izjave o tem, da so bile določene obveznosti popravnane. In s tem avtomatično vpis v register. Potem se pa ugotovi naknadno, nihče, to je pomembno, nihče se sistematično s tem ne ukvarja, da bi preveril, ali so izjave verodostojne. Danes je samo en mehen primerček videl v časopisih. Tisto, kar je bistveno, je, da se taka izjava lahko preveri. Izjava se ne sme preveriti s tem, da bo nekdo nosil dodatne dokumente, kamorkoli tudi na sodišče registersko, ampak da organi državni, ki upravljajo z bazami podatkov, med seboj to preverijo pred vpisom. To je možno narediti relativno zelo hitro in enostavno. Samo nekaj več sodelovanja med državnimi organi je potrebno. Marko, izvoli. Omenili ste tudi, da morajo banke ustanoviti lastne oddelke, pač, ko se bojo ukvarjali s prestrukturiranjem aktive. Pač, to za tiste, ker smo mi tudi pomembni lastniki, drugim tega ne moremo usiljevati. A gre to v luči, ko se je nekaj časa pač na začetku krize omenilo pač možnost vzpostavitve slabe banke, pol pač so si ustali, Ne, jaz mislim, da je ideja slabe banke na državni ravni najlepše povabilo k temu, da Slovenija konča tam, kjer je Irska. Irci so točno to naredili, ne? In pet je prišel delati irski primer in boste videli, kakšne so posledice za državo. Takrat se je, na Irskem se je zgodilo, da se je privatna insolventnost pretvorila v suvereno nesolventnost. Ne? In zdaj trpijo seveda vsi Irci počes zaradi takega ukrepa. Ne? Popolnoma dovolj je likvidnosti v Sloveniji, popolnoma dovolj je tudi kapitala, še posebej ob teh dokapitalizacijah, da se te funkcije izvršijo znotraj posameznih bank. Tisti, ki radi ponavljajo nemške primere, Nemci so naredili ravno tako. Niso ustanavljali posebnega podjetja za restrukturiranje, ampak so omogočili posameznim inštitucijam, da so take stvari ustanovili, potem pa seveda v tistih časih, to se pravi tako na začetku krize, dali določena finančna sredstva oziroma garancije na razpolago
za ta namen. Mi smo jim imeli na razpolago 2 leti, nobena banka se ni oglasila s takim zahtevkom. Torej, očitno niso potrebovali dodatnih sredstev in imajo zdaj priložnost, da to iz svojih potencijalov z ustreznim umnim upravljanjem te funkcije, to pa zahteva specializiran kader, ki ga je treba imeti, če ga nimaš, ga moraš pa kupiti. Ne? To je zelo preprosto na trgu. In morajo to začeti delati. Če bo cela politika se vrtela samo okrog tega, da se bo najprej nekoga potisnil v stečaj, potem pa naredil dodatne odpise ali rezervacije, potem ne vem, kaj je še sploh ostalo od resne funkcije v tem smislu, recimo, gospodarskega okrevanja strani bank. Eno vprašanje na Adrio konkretno, ne? Pač Adria Airways, kako gledate na ta zaplet pač z NLB, ne? Država je pripravljena pomagati, banka pač ustraja, da ne, pa tudi sicer je Adria vpletena v neko mrežo odnosov s predvsem podjetji, ki so v državni lasti, tako Petrol ali pa pač tako ali drugače državna podjetja, od Petrola, Aerodroma. Država ni rdeč križ. Država bo sodelovala, če bodo sodelovali tudi drugi partnerji. Ne? To je popolnoma gospodarna odločitev. Če drugi partneri smatrajo, da je to samo problem države, potem gre lahko podjetje tudi v stečaj. In naj potem banke same po svojih sposobnostih in umevanju prodajajo avione po Evropi po ceni, ki jim bo zagotovila boljši izplen, kot bi ga zagotovila dogovor med vlado in bankami glede dokapitalizacije in pa podaljševanje ročnosti naložb. Mi ne trdimo, da je Adria Airways sistemska firma, je pomembna firma, ker omogoča relativno lahek dostop prebivalcem Slovenije do destinacij v Evropi in širše. Če je osnovni program te firme, da se krči v to, da bo zmanjševala število linij, potem država ne vidi nekega zelo posebnega interesa, da bi mimo vseh drugih vzdrževala to podjetje pri življenju, samo zaradi tega, da bo lahko rekla, da ima državno prevozno podjetje. Kolikor bodo interesenti pokazali skupen interes in ta pogajanja še vedno tečejo, toliko bo tudi država primaknila svoj delež, konec koncev v državnem proračunu je to veliko breme, ki ga ni bilo težko, ki ga ni bilo lahko se, bi rekel, določiti. Mi to zelo racionalno gledamo. Nikogar ne moramo prisiliti, tudi ne banko, čeprav formalno je v delni državni lasti, da gre tako operacijo. Če ne, država tudi sama ni obvezana, da bi morala to sama storiti. Se lahko jaz še kratko priključim, gledajte. Tukaj dilema je v zvezi s konverzijo kreditov v lastniške deleže. Adria bo naslednje leto šla preko tenderja v prodajo strateškemu partnerju. Že sama operacija bo verjetno sanirala razmere in naredila podjetje kapitalsko ustrezno, tako da bo te deleže moč potem odprodati naslednje leto, verjetno po ustrezni ceni, ki bo odgovarjala vrednosti plasiranim kreditom. Z državnega deleža do kapitalizacije bo pa en del kreditov odplačan, tako da je še povečana varnost in nas čudi zadržanost nekaterih poslovnih bank na tem področju. Ni samo ta, so še drugi. Sam pod vprašanje, v bistvu ne bi imeli sestanku vidva minister Vlačič, Adria, ki se ga v bistvu gospod Jašovič ni želel udeležiti. Tu bi prosil za komentar. Vas minister sem pa hotel sam vprašati, statistični urad je v ponedeljku objavil, v torku v bistvu, ali ponedeljku objavil rezultate, pač podatke, da ne bi bil lani primanjkljaj 5,8%. A bolj v luči tega, v bistvu konec septembra bo dali podatke, ki so nekako nakazali, da ne bi bil še večji ta primanjkljaj lani. Še vedno stojijo te trditve, ki ste rekel, pač, kako ne bi padlo naslednje leta. Torej, zdaj je vprašanje, po mojih informacijah je vprašanje, kako velik je bil bruto domači produkt lansko leto in statistični urad tu popravlja rezultate in na osnovi tega se potem deleži povečujejo, se pa povečuje potem seveda tudi delež investicij v raziskave in razvoj. Ne. Tu prihaja do nekih premikov. Nekaj jih je povsem statističnih, recimo, ko smo clearing zapirali z Rusijo, smo od tam dobili sredstva in ladjo. Sredstva smo morali knjižati kot B-bilanco, medtem ko ladjo in sredstva, ki smo jih namenili za nakup ladje iz istega clearinga, pa v A bilanco in to je za nič 0,2% takoj dvigljeno. Tako da tu so neki statistični efekti zelani neugodni. Še odgovor na prvo vprašanje, sestanek Vlačič, Adria. Sestankov je bilo več, ne vem pa, da bi predsednik banke rekel, da se ne želi udeležiti sestankov. Jaz imam redno sestanke z poslovnimi bankami,
v domači in tuji lasti s njihovimi vodstvi in mislim s predsedniki oziroma člani uprav in v tem kontekstu pač izmenjujemo stališča o različnih problemih. Še zadnje vprašanje. Mirko je bil še prej. Ja. Če smo že ravno uporabili metaforo Rdečega križa, bi jaz še eno temo odprl, glede na to, da sta oba pomembna akterja pri tem, kako je z državnim poroštvom za te šest? Bo jasno, ko bo pripravljeno. Torej, predlagatelj je mene zdaj v tej funkciji, v funkciji ministra za gospodarstvo obvestil, mislim, da 16. augusta. Vso dokumentacijo, sem to dokumentacijo dal v normalno prevetritev in bo v roku, verjetno tedna najkasneje 10 dni, dan naš odgovor Ministrstvu za finance, ki je zaprosilo za mnenje oziroma uskladitev stališč v pripravi dokumenta o potencijalni izdaji javnosti. Bi pa ob tem primeru nekaj drugega rad rekel. O tistem boste lahko prebrali, konec koncev dokumenti so tudi na internetni strani Ministrstva za gospodarstvo, torej se lahko z njimi seznanite, niso tajni, ker ne smejo biti in ne morejo biti. Nikovo kvaliteto lahko presojate sami in jaz ne bi to posebej komentiral. Je pa zanimivo, da me vedno več gospodarstvenikov opozarja, da bo pri potencijalni investiciji, ki bi bila lahko milijardo do milijardo 300, da se zna zgoditi, da bo domača participacija v tem projektu okrog 5%. To je sramota za investitorja. Ne govorimo o tem, da je treba dati preferenčne pogoje komerkoli, ampak ob tem, kaj se bo tam počelo in kakšne vrste gradbenih in drugih del se bo tam upravljala, mislim, da je popolnoma jasno, da je to tak projekt, ki v katerem mora slovensko gospodarstvo principielno sodelovati, če si sebi želimo dobro, ker namreč mnoge druge države, po kateri se radi vzgledujemo, to delajo brez velikih problemov. Torej, najmanj, kar bom sam zahtel, dokaj sem še pač v tej funkciji, bo, da investitor zelo jasno pove, kakšne se njegove namere glede vključevanja, kakšnega in katerih subjektov, kolikor so postopki že v končani, v, bi rekel, celotno izvedbo tega projekta. Vemo, kdo je glavni dobavitelj opreme, ne vemo pa še, kdo so tisti, ki bi lahko sodelovali pri tem. In jaz sem, moram reči, zelo čudne informacije od časa do časa glede teh drugih zadev. Ne bi več danes. Se zahvaljujemo obema ministroma za podrobno predstavitev. Čakamo še predsednika vlade, bomo še. Dokapitalizacija NLB-ja, ki ste omenili, bo šla po 116 po vašem skozi. Ja. Zdaj pa vabimo predsednika vlade, ki vam bo odgovoril na druga vprašanja, politična, vladna in siceršna. Predsednik, izvoli. Minutko je prosil za redo. Okay. NLB je bila na zaprtem delu seje, tako da mislim, da tudi ministra o tem ne bi mogla več povedati kot sta. A ta je povečanje tega sklada, to mora reči čez parlament? Ja, seveda. To je zakon. Ja, to je zakon. To so samo poroštva. Ja, kje? Ne, kako se? Lahko se vnočijo, ja, seveda. Ja, mislim, lahko. O tem bo odločil parlament. Zakon je pripravljen. Tako da. Ja, predsednik. Dobar dan. Nisem pričakoval, da bosta ministra Gaspari in Križnič še kako kratka, pa sem zamudil za hip. Lepo zdrav sem. Ta vlada, kot obljubljeno, zasleduje vse štiri temeljne cilje v letošnji jeseni. Vzdržnost javnih financ, zlasti konsolidiranje skozi rebalans proračuna in pripravo proračuna za leti 2012 in 2013. Načrtuje nadaljevanje socialnega dialoga o nekaterih strukturnih ukrepih, je v neposrednem kontaktu z pristojnimi znotraj eurocone za uveljavitev ukrepov, da ostanemo v zdravem jedru evropske valute. Drugič, želi okrepiti gospodarsko rast, ki je tako kot v drugih državah blizu ničelne po drugem kvartalu z spodbujanjem kreditne aktivnosti, kar je eden glavnih problemov, da ta rast
ob zelo slabih kazalcih v gradbenem sektorju ni višja. Še naprej budno spremlja in spodbuja, koliko je to v njeni moči, na visoko zaposlenost v razmerah, v katerih smo, oziroma skrbi, da brezposelnost ne bi zdrsnila v rdeče številke, kot v nekaterih drugih državah, in skrbi za to četrtič, da bi ostala inflacija med tistimi v evroskupini, ki imajo to inflacijo rekordno nizko. Torej, kot rečeno, ta vlada skrbi za tiste cilje, ki si jih je zastavila kot bistvene v okoliščinah, v katerih se trudi, da bi, kot če zdaj fokusiram, uveljavila njen glavni cilj, in to je, da bi po turbulentnem poletnem in pričakovanem nepredvidljivem jesenskem času ostala v zdravem jedru evro skupine, kar je za nas kratkoročno in dolgoročno bistvenega pomena. Naj povem, da je danes vlada izpolnila vsa moja pričakovanja glede dogovorov na skoraj da že 150 seji vlade, da se pripravljamo na dokončno odločitev glede proračuna 2012-2013, ki bo varčevalno usmerjen z vsemi prioritetami, ki so pomembne za to, da zasledujemo omenjene cilje. Hkrati smo, kot sta predstavila ministra Gaspari in Križanič, sprejeli ukrepe, ki želijo spodbujati nekoliko pogumnejše kreditiranje slovenskih bank, slovenskemu gospodarstvu. Tako kot je dejal minister Gaspari, jaz popolnoma razumem zaskrbljenost bank, da ne bi znižale rezervacij pod točko, ko bi zaradi tega na finančnih trgih padla njihova bonitetna ocena. Po drugi strani pa je ne samo njihovo poslanstvo, ampak tudi njihov dobiček odvisen od tega, da prodajajo denar po razumno tvegani ceni, da z njim zaslužijo. Zdaj slovensko gospodarstvo potrebuje ta denar, pokazalo je dovolj živahnega okrevanja, potem, ko sta okrevali tudi pred časom nemško in francosko gospodarstvo, da lahko sledi tem trendom razen gradbeništva, ki se še vedno nahaja v hudi krizi, kar pomeni, da je pokazalo svojo sposobnost regeneracije in mislim, da morajo banke to upoštevati. Tudi v nadalje bomo zlasti v mesecu septembru budno spremljeni, kaj se dogaja na Evropski komisiji, kaj se dogaja na ravni Evropske centralne banke. Imeli bomo delovne pogovore za Banko Slovenije, imeli bomo delovne pogovore za slovenskimi bankami, kot smo jih že imeli, to je eden od prioritetnih ukrepov te vlade. Toliko za uvod z moje strani. Zdaj bom pa odgovoril na nekaj vaših vprašanj. Mislim, da sta bila moja predhodnika za današnje teme, ki smo jih želeli v ospredje, dovolj izčrpna. Prosim. Pa bi najprej dal prednost damam, ker ste bili fantje zdaj na vrsti, tako da... Tadeja Vrtovec, STA. Gospod predsednik, kako potekajo pogovori glede ministerskih kandidatov? Kdaj se še kaj sestanete s predsednico LDS Katarino Kresal? Kdaj boste končno listo predstavili obema koalicijskima strankama in tudi javnosti? Zame je pomembno, da se odločitve v državi, za katere je pristojna vlada, odvijajo ne glede na to, da smo priče poglobljeni politične stabilnosti, to da nismo še v času krize, ki bi opravičevala na naše neukrepanje. To bi pomenilo, da smo ostali brez pristojnosti za ukrepanje, tega ta hip nimamo, te situacije nimamo in smo dolžni ukrepati po svojih najboljših močeh in to tudi počnemo. Prioritete, želim si, seveda je to stvar poslank in poslancev državnega zbora, da bi jutri izvolili novega predsednika. Če in ko se bo to zgodilo, bom v prihodnem tednu predstavil tudi listo kandidatk in kandidatov. Potekajo zaključni pogovori. Mene veseli, da kandidatke in kandidati želijo z mano večkrat odpraviti razgovor, večkrat preveriti določene stvari, vedo, da bodo prevzeli mandat, če jim bo zaupal to državni zbor v okoliščinah, ki niso najbolj enostavne, so zahtevne in njihova skrbnost me veseli. Tako se skupaj z njimi in s celotno ministersko ekipo pripravljam
na veliko odgovornost, ki jo bomo imeli, da bomo kot manjšinska vlada morda dobili zaupnico in s tem nadaljevali svoje delo v zelo, zelo zahtevnih pogojih. Vendar imamo jasno vizijo, kratkoročne in dolgoročne cilje do predčasnih oziroma do rednih volitev in nam je jasno, kakšno je naše politično poslanstvo, če bomo zaupanje dobili. Če zaupanja vladna ekipa ne bo dobila, potem bo slovenska država odvisna bolj ali manj od ravnanja državnega zbora, se bo vlada opravljala le tekoče posle in to v času, ko bi bila po mojem mnenju potrebna vlada za polnimi pooblastili in s hitro odzivnostjo na mednarodne domače razmere. Ampak to ni moja stvar. Moja stvar je, da po najboljših močeh predstavim listo kandidatk in kandidatov za popolnitev ministerskih položajev. Zdelo se mi je politično pošteno, da na njo vežem zaupnico, tako da dam državnemu zboru možnost, da pravzaprav tri leta kasneje, ko mi je podelil zaupanje za vodenje vlade in države, potrdi to zaupanje tudi za čas do predčasnih ali rednih volitev ali pa mi to zaupanje oduzame. Do takrat bi rad zagotovil našim državljankam in državljanom, ne bom niti ene minute okleval pri tem, da bom storil vse tisto, kar je v mojih pristojnostih in v korist ljudi in njihove blaginje. Tako da delo vlade sedaj teče popolnoma, torej brez problemov, seveda ob dejstvu, da ne pogrešamo nekaj ministrov, ki bi razbremnili tiste, ki opravljajo zdaj njihove naloge, vendar ob spoznanju, da v enem kolektivu, kjer vlada ena splošna zavzetost za odgovorno delo, premagujemo tudi te težave. Veste, v takih okoliščinah, kot so, se mi zdi je pomembno troje. Najprej odločnost, da boš svoje osebne, strankarske in parcialne interese apsolutno podredil tistemu, kar definiraš kot skupno dobro. Številka ena. Ko si opravil in razčistil s tem, je vse skupaj na nek način veliko lažje, čeprav seveda zahteva od tebe veliko težje odločitve. Drugič, potrebna je jasna vizija, pri čemer moraš znotraj te vizije določiti kratkoročne ukrepe in dolgoročne cilje in ravnanja. In tretjič, potreben je pogum, da se sooči s temi težavami, ne glede na konsekvence, ki te čakajo, osebno in politično. Vse troje ta hip v mojem kolektivu, ki ga vodim, imam. In imam tudi med kandidatkami in kandidati, za katere domnevam, da se bom na koncu z njimi dogovoril dokončno za vložitev liste. Da bom to storil prihodnji teden, pa verjetno za vse, ki ste poznavalci političnih razmer, ni presenečenje, predsednik vlade nikoli ne bi vložil liste kandidatki in kandidatov za ministre dan pred glasovanjem o predsedniku državnega zbora. Želel sem razbremeniti državni zbor in javnost, da bi se ukvarjala z kandidatkami in kandidati, ki bi bili tudi formalno predstavljeni. Želim povedati, kako zelo pomembno je, da jutri državni zbor dobi svojega gospodarja. Gospodarja postopka, ki bo nepristranski, ki bo, tako kot si dovolim pričakovati od poslank in poslancev, zaupal nekomu to zelo težko delo v teh pogojih. Ko bomo imeli predsednika državnega zbora, bomo imeli torej tudi gospodarja z vsemi pooblastili, ki ga ta hip ni po odstopu predsednika, dosedanjega predsednika Gantarja, in njemu bom prihodnji teden izročil listo. Potem pa bo on odločil datum zaslišan, glasovanje o zaupnici in s tem bo tudi obdobje neke poglobljene politične nestabilnosti po padcu pokojninske reforme, da je bila pokojninska reforma torzo sedanje politične nestabilnosti, pa postaja, mislim, da jasno tudi tistim, ki se s politiko ne ukvarjajo zelo. Najprej je bila razlog za odstop Desusa iz koalicije, potem pa tudi nenazadnje povod za odhod Zaresa. Mislim, da kljub vsemu lahko rečem,
Morda bo to opomin za naša prihodna ravnanja, celo tistih, ki so kritizirali reformno politiko moje vlade, slišim, da pravzaprav ne morejo drugega obljubljati, ko se odpravljajo na predčasne ali redne volitve. Reformna politika bo stalnica. Kljub temu, da je torej pokojninska reforma bila ključni torzo za krizo koalicije, ne pa tudi krizo vlade, moram reči, da mi ni žal, da sem ta korak sprejel, to odločitev prevzel nase, ker se morda danes slovenski javnosti le nekoliko jasneje predstavlja cel spekter ne samo javnofinančnih, ampak tudi vseh drugih problemov, ki jih moramo rešiti, da ostanemo znotraj najbolj perspektivnih držav v evroskupini, v Evropski uniji. Tako da, kljub temu, da je to imelo, bom rekel, precej dramatične politične posledice za koalicijo, je imelo mogoče neko vlogo opomina za naša naslednja ravnanja. Reforme so potrebne. Če in kolikor bom imel zaupanje ljudi za vodenje vlade tudi vnaprej, bom pri svoji reformni politiki ustrajal, pri njej ustrajajo vse tiste države, s katerimi želimo biti v partnerstvu. Prav gotovo pa bo zelo zanimivo, če smem dodati. Prvič, kakšna bodo pričakovanja slovenskih ljudi v času volilne kampanje za novo vlado? Kaj bodo pričakovali od novih oblasti? Jaz bi jim rad rekel naslednje. Glede življenjskega standarda, ne, ne pričakujejo veliko, ni mogoče ob tej produktivnosti in ustvarjalnosti, ki jo imamo, bistveno izboljšati življenjskih razmer naših ljudi. Mislim, da je ta vlada poskrbela, da je, glede na možnosti, ki smo jih imeli, življenjski standard padel veliko bolj, kot bi, če vlada ne bi ukrepala za to, da bi ohranila socialno povezanost. Morda so tukaj kakšna druga pričakovanja. Vsekakor menim, da bo predvolilni čas tisti, ki bo pravzaprav razkril skromnost alternativ. Skromnost alternativ. Če imamo enake cilje, tudi če smo politični tekmeci, potem tudi politični tekmeci ne bodo morali zanikati potrebe po reformah. Morda bodo rekli, da so enake reforme, kot sem jih bil poskušal izpeljati jaz, pa nisem uspel z njimi na referendumu, oni sposobni speljati uspešne. To je ena varianta. Druga varianta je, da bodo predstavili drugačen koncept teh reform. Ne vidim veliko manevrskega prostora. In tretji je, da bodo rekli, da niso potrebne. Če bodo dobili zaupanje ljudi za prazno obljubo, da reforme niso potrebne za to, da bi se Slovenija prebila iz obroča krize, ki stiska za vrat vse, tako rekoč, evropske države, potem bodo nase prevzeli odgovornost za silovito, za strahovito razočaranje ljudi po volitvah. Da sem neko razočaranje vnesel v slovensko politično življenje tudi sam, sem delno morda tudi sam odgovoren. Še veliko bolj, kot sem, bi moral v času predvolilne kampanje povedati, sicer to, kar sem, pa vendar ni bilo slišano. Da geslo odgovornost za spremembe ni pomenilo samo spremembo vlade od predsednika Janše na predsednika Pahorja, ampak da je spremenilo, da je pomenilo spremembo vrste paradigem politike, od gospodarske do kadrovske do zunanje politične in drugih. In da smo to tudi poskušali storiti. In mi v večini primerov ni žal tudi tam, kjer nismo uspeli. Prav gotovo bo morala nova oblast, ko bo dobila mandat, razmisliti tudi o tem, kako bo dobila konsens za potrebne institucionalne spremembe, da je referendumi, ki se bodo vrstili tudi naprej. Kajti ne mislite, da je bil vsak referendum posledica nezadovoljstva z delom vlade. Bil je tudi upor proti spremembam, ki jih je vlada načrtovala, ker smo z njimi prizadeli ene ali druge interese. Tako da, dovolite, da rečem v eni zelo skrčeni obliki nekaj, kar se mi zdi bistveno. Ta vlada ima
jasno vizijo, ima potreben politični pogum, da svoje delo opravi, zelo potrpežljivo in zelo strpno bo poslušala vse kritike na svoj račun in jih tudi upoštevala, kolikor bo menila, da so koristne za naše delo, ne bo se vznemerila nad možnostjo, da bo morda zgubila mandat predčasno, do trenutka, ko ga bo imela, bo svoje delo opravljala absolutno vestno. Vesna? Prosim. Ne, moje stališče ostaja enako, vendar moram seveda, gospod, in to me boste razumeli, upošteva dejstvo, da na koncu o tem odloči državni zbor. Moje mnenje pa ostaja enako. Moj predlog za dobro soočanje, za koristno, za uspešno soočanje Slovenije z razmerami doma in v mednarodnem merilu je, da pridemo do nove vlade predčasno, brez politične krize v umestnem obdobju. Se pravi, da bi vlada dobila zaupnico, da bi z ustavnim zakonom prišli do dogovora o predčasnih volitvah in da bi s tem razelektrili politično ozračje. Moja vlada bi lahko z polnimi pristojnostmi regulirala vse procese, tako tiste, ki zadevajo domače kot mednarodne probleme, se odzivala na nje, hkrati pa brez zastoja v delovanju države, pripeljala državo do rednih, do predčasnih volitev, kjer bi se ljudje na novo odločili za svoje politično vodstvo. To se mi zdi najbolj razumno obnašanje slovenske politike v nastajajočih razmerah. Vendar pa lahko državni zbor odloči drugače in on je tisti, ki ima glede tega vsaj začasno glavno besedo. Vesna, izvoli. Danes smo zvedeli, da bomo kar milijardo, skoraj milijardo evrov več poroštev dali v sklad za reševanje držav evroobmočja, pa me zanima, kako to smo sposobni sploh zagotoviti toliko več poroštev ob take gospodarske situaciji, kdo bo na ta račun oškodovan. In pa drugo vprašanje, glede na to, da mora biti tukaj tudi podpora v parlamentu, mislite, da bo šlo to skozi? Sem vam hvaležen, da ste postavili to vprašanje, ker sem nekajkrat poskušal pojasniti, da ta mesec čaka državni zbor poleg pričakovanih zahtevnih odločitev, kot je izvolitev predsednika državnega zbora, odločanje o rebalansu državnega proračuna in glasovanje o zaupnici slovenski vladi, še četrta pomembna odločitev. In to je odločitev o pomoči Grči. Gre seveda za odločitev, ki smo jo sprejeli na predpočitniški seji voditeljev evroobmočja, in to je, da se zniža obrestna mera Grči in podaljša ročnost posojil. To seveda v bistvu pomeni, da se ji dodatno finančno pomaga ob že dani pomoči, upajoč, da bo z rešitvijo grške finančne krize odstranjen problem, nevarnost, domino efekta, ko bi za morebitnim grškim finančnim kolapsom sledili tudi kolapse v nekaterih drugih državah, ki so že v dolžniški krizi ali pa na njenem robu. Moj pogled na to, gospa, je naslednji. Večkrat sem že bil vprašan in bom tudi danes ponovil. Če me kot predsednika vlade, ki je hkrati tudi eden od voditeljev evroskupine, ki odloča o teh vprašanjih, vprašate, ali bi bil raje na strani tistih držav, ki pomoč prejemajo, ker so se znašle v gospodarski in finančni stiski, ali raje na strani tistih držav, ki niso v taki gospodarski in finančni stiski, da lahko pomagajo, potem sem veliko raje in si bom zato prizadeval, da bom v skupini drugih držav, torej držav, ki pomagajo. Tudi ne nazadnje naši pogovori zadnji z kanclerko Merklovo, ker smo, to ste sami lahko videli, povedali, kaj je naš interes, slediti potrebnim ukrepom, da ostanemo znotraj zdravega jedra evroskupine. Vi ste morda pred časom, mislim, da dva dni nazaj lahko v mislim, da Financial Times so zasledili prve članke, ki gredo v približno enako smer razmišljanja, kot ga imam sam, da čaka evroskupino neko pomembno križpotje, ker se bo treba odločiti.
o nadaljni usodi 17 držav, ki imajo različne fiskalne politike, terjajo pa, da imajo uspešno valuto. To ne gre skupaj. Nekaj se bo moralo zgoditi. In ko se bo zgodilo, mora biti Slovenija zraven Francije in Nemčije. To moram ponovno ponoviti. Zato vam rečem, politika držav, ki imajo zaenkrat relativno zdrave finance in gospodarstvo, ki okreva, med njimi je tudi Slovenija, ne brez težav, še vedno meni, da je potrebno storiti vse za to, da se v Evropi ne zgodi Lehman Brothers. Z Grčjo se to lahko zgodi. Konsekvence so popolnoma nepredvidljive, gospod. Že tako so zelo zahtevne. Poglejte, kaj se odloča Evropska komisija v teh dneh. Sej to sta ministra že komentirala. Mi smo priča zelo, zelo hitrim spremembam na finančnih trgih. Mi smo zelo, zelo hitro priča institucionalnim spremembam in predlogom za bistveno večje, kot smo si kadarkoli lahko predlagali. Tako da bom jaz kot predsednik vlade, če bom takrat še v vlogi predsednika vlade s polnimi pooblastili, nagovoril državni zbor, da tako kot druge države, ki ta hip lahko še pomagajo, ob vsem tveganju, ki ga to prinaša s seboj, Grčiji pomagamo. Grčija je na robu resnih težav. In to Grčija sama ne skriva in tega ne skriva Evropska centralna banka, tega ne skriva eurocona in ne Evropska unija. Vendar se moramo zdaj odločiti, ali bomo tvegali, da z finančnim kolapsom Grčije pride do domino efekta, za katerega ne moremo reči, kje se bo ustavil. In še nekaj ne vam rečem. Jaz si želim, da bi bila Slovenija samo geografsko periferija eurocone. Ne pa vsebinsko. Vsebinsko moramo biti mi v zdravem jedru. In to je ključna stvar. To je strateška zadeva. Jaz verjamem, da je med nami veliko različnih pogledov to, kaj je kakšen dan zanimivo ali atraktivno. Ampak o našem standardu, o naši usodi kot skupnosti, zdaj odločajo te pomembne stvari in te pomembne odločitve. Jaz sem apsolutno sredotočen na njih. In mislim, da smo jim kos. Zato sem tudi pripravljen prevzeti odgovornost, da vodim manjšinsko vlado v tako zahtevnih okoliščinah. Ko ne morem za noben zakon vnaprej reči, da bo sprejet v državnem zboru, ker nima nobene vnaprejšnje garancije, da bo. Ampak se bomo trudili. Zdaj slišim kritike nekaterih na moj račun ali račun vlade, ki so zapustili položaje, kljub temu, da jih temu ni nihče nagovoril še več. Dobili so zaupanje, da jih opravljajo naprej. Imajo to pravico. In jaz imam dolžnost, da prenašam njihovo kritiko. Pak jaz sem iz drugačnega testa. Dokler bom imel zaupanje tistih, ki mi podelijo mandat, bom poskušal do zadnje minuto vestno opraviti svoje delo. Boril se bom. Ne bom vrgo puške v koruzo. Toliko me morate poznati. Boril se bom. Ne bom vrgo puške v koruzo. Vem, da je najlažje v teh težkih pogojih vreč puško v koruzo in govoriti tistim, ki ustrajajo na okopih borbe za to, da se prebijemo iz obroča, kako ne se borijo. Jaz sem tisti, ki se borim in se bom boril naprej. Če bom in koliko bom imel mandat. Sem demokrat in če mi bodo izrekli na zaupnico, sem to dolžan spoštovati in upoštevati. Vendar sem tudi borec in se bom boril za to, da bi Slovenija brez politične krize prišla morda čim prej do nove vlade. S polno legitimnosti, ker se zavedam, da je do neke mere, do pomembne mere, zaupanje ljudi v to vlado okrnjeno. Vendar vas še enkrat opozorim na to, pa bodi morda za danes dovolj, ker me čakajo gostje. Bom še enkrat rekel, morda je čas, da se že zdaj začnemo spraševati, kaj ljudje pričakujejo od novih oblasti. Kaj ljudje pričakujejo od novih oblasti in komu lahko zaupajo, da bodo ta pričakovanja izpolnili. Jaz, in zdaj bi se rad obrnil na naše državljanke in državljanke, vam žal ne morem obljubiti drugega, kot bolj ali manj nadaljevanje politike, ki sem jo vodil ali poskušal voditi doslej. In to je reformna politika. Ni popularna, vendar je edina, ki nas pelje naprej. Vse drugo pomeni status quo, za tako majhno državo kot je Slovenija, pa pomeni to v bistvu nazadovanje. Vem, da to ni nekaj, kar bi bilo privlačno
za mojo popularnost in morda v novičen mandat, vendar me čisto neka osebna, mreku, morala sili, da se glede tega za ljudmi pošten. Morda bom in verjetno bom zaradi tega izgubil njihovo podporo, vendar pa bi jim rad pogledal v oči tudi dan kasneje, ko bo nekdo drug prevzel odgovornost in bo moral izpolniti njihova pričakovanja, pa jih bo morda zato, ker jim obljubil nekaj, kar ni mogoče, globoko razočaral. Ampak to ni več moja stvar. Do takrat, ko bo imel mandat, se bom boril za tisto, za kar sem bil prisegel prvi dan, da bom delal v korist blaginje naših ljudi. Se vidimo na naslednji tiskovni konferenci.